si napovedal že drugi, pravzaprav jih je toliko, da bi bili zelo zadnji vrsti, če bi se vanjo postavili. Smo pa prepričani, da če bo referendum in če bo sporazum podpisan tako, kot se slednje kazuje, bomo to absolutno podprli in delo na tem, da se zavrne. Ker pa če do referenduma pride, bo že narejena škola. Takrat bo prišlo do delitve duhov v Sloveniji, prišlo bo do napačnih interpretacij o tem, koliko je Slovenija kredibilna v mednarodni politiki in prišlo bo seveda tudi do zaostritve odnosov z sosednjo državo. Takšne situacije se lahko izognemo zdaj še čas. Zato pozivamo vlado k ponovnemu premisleku.